우리 그룹 나와 있어야 돼서 그룹 우스톱부터 사이에 주시 그날의 평가하세요. 그리고 이제 사고 서로 보시고 나세요.
Thank
KSE, govorila kanalizacija, gimnasa, čapačne stanstvo voznictvo, hiša še uživo knesi, hitro dobili GO in pisala počuvaje. Vlada so se to veliki pomirajo, da je takaj problemi, programi nima naprej,
si vodovodna kanalizacija, Burgasa, časarično stavstvo gostinstvo, hiša Štik, uživamo ga svi i Stara Božaj. Izračenja 16.
Mikasa, wczoraj 16 gostinstvo, ki še želi družino, ki ga si